se tudi v politiki moraš biti precej kreativen, se meni zdi, ne? Tako da, mislim, da to vse ni taka izguba in mislim, da če greš takrat, ko si na vrhuncu, je boljš takrat, kot pa potem, ko so te že vsi siti. To pomeni, da si Strpentinška in ostale like zdaj deponiral kot partijsko križico ali si jih čist pokopal? Ne, likov nisem pokopal, zakaj se je tudi pogreb ni tako pocen, ampak sem jih nekako res deponiral, ja. Nekaj imam še za narediti, nekih par stvari, ki so bile toliko naprej domenjene. Kaj to pomeni, da te bomo do konca sezone na Hribaru še videvali? Ja, to je zdaj, Hribar je pa tako, ne. Verjetno mi obveznosti ne bojo dopuščale, da bi se udeleževal vdaje. Sploh ne, ali običajno ne? Snemanje je vedno lahko kakšni sprejemi, pa take zadeve. Urednik pa potrebuje zanesljivost, ne? Mora vedeti en teden prej, ali jaz bom ali ne bom. Pa Radio Gaga je v bolj zgodnih urah, bogoš ta blaže. Ne, Radio Gaga bom pa opustil, zato ker so pa dopoldanske ure, to pa ni možno. Pa tudi v končni fazi za enega župana vprašanje, kako bi sprejel, če bi jaz zdaj tam imitiral politike in tako. To je res, ja. Tako, manjko tvoj bo krvalak, klede v tej hiši, ne? Ne nazadnje nis bil sam na Hribaru pa Radio Gaga, bil si tudi v Nazdravje, bil si tudi aktiven pri Mariju, tako da lahko bojo zaposlili 2-3 osebe zdaj, ali kako? Ja, mogoče pa treba na tak način pokazati jim, da vse da si nekaj... Ne? Ja. Ne, si to je problem Hribara, so takih kar Sašo tam pogovarjala, na splošno te ekipe, da zelo težko je stimulirati mlade kreativce v tej hiši. Verjetno je to glavni problem, ne? Ja, tudi v tej hiši je tako, ne? Včasih si tudi, če hočeš kaj narediti, si tretiran kot problem, ne? Kar pa ni prav, ampak pač s svojim odhodom bom pač povzročil verjetno neko praznino, ampak veste, vsak človek je nadomestljiv in mislim, da te tudi hitro lahko kdo nadomesti. Sašo pa zdaj ostaja v vlogi, začel Radio Gaga sam in počas pluje v smer, da bo končal tudi z Radio Gaga sam, ali kako? No, Sašo je trenutno seveda še vedno aktiven. Mislim, da ima tudi še vedno mlade sodelavce okoli sebe, se pravi čujem, ki delajo, nisem samo jaz bil tukaj, tako da mislim, da oddaja gre naprej. Ta lik boš kaj pogrešal, zdaj, ko bo na počitancah dolgih poletnih zimskih? Ja, sigurno je to en velik preskok in to zelo na hitro, ne. Praktično čez noč, zdaj v času kampanje se s tem nisem ukvarjal, ne. Ker takrat ni bilo časa, potem, ko se pa to zgodi, ne, si pa rečeš, no, zdaj pa je pa čez noč ni več, ne. In kaj pa zdaj, ne, tako da takih odločitev sem že vajen v življenju, jaz sem tudi sem prenehal Drnovška imitirati, sem to sprejel odločitev čez noč. Pa, zakaj si se takrat odločil, da ne boš več? Ja, zato, ker je končal mandat in sem rekel, neč, bom tudi jaz končal njegov mandat. Enkrat se je treba odločiti. Ampak ta Radio Gaga ti je povsem tudi nekaj dal. Kaj ti je dal, recimo, kot igralcu, kot imitatorju? Ja, Radio Gaga... Govorim zdaj o celom sklopu, vključno s Hribarom. Radio Gaga mi je dal vse, ne, praktično, skoraj vse, no, bom rekel. Že pred Radiem Gaga sem delal na tem področju, sem bil član tudi nekaterih oddaj in tako naprej, ampak Radio Gaga je bil pa tista prelomnica v življenju, ki me pa pripeljala do praktično vsega, kar sem in kar imam. Kaj misliš, da bo bolj realna posledica tvoje prve izvolitve in umika Srpentinška, da te drugič ne bojo volili ali da bojo v tej bajti kaj spremenili? No, ker recimo, mi bomo javno pozvali seveda, da najte ne voljo več, kar to ne pele nikamar, ne? 4 leta je dokaj dolga doba in v 4 letih mislim, da bo takrat bistveno drugače, kot je danes. Lahko se postavi velika asfalta, recimo, ne? Ja, no, asfalt pa še druge zadeve, ampak tudi ljudje, to je tako, ljudje te hiter pozabijo, saj ni tako, tudi vidimo, ko nekdo umre, recimo, kaj bomo pa zdaj, ne, tudi, ampak potem pa vidiš, da
življenje teče naprej s tabo ali brez tebe. Noben ni tako pomemben, da brez njega se vse ustavilo. Se še v zgodovini ni, pa se tudi zdaj ne bo. Hvala.